Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni, gledate oddajo Iz oči v oči. V studiu pa nocoj pozdravljam Jureta Jakliča iz skupine Kvatroperci. Jure, lepo pozdravljen. Zdravo, živjo. Se bova tikala, vikala? Deva se kar tikat. Ok, stara praksa, torej še naprej. Ja, tako. Izpred nekaj minut, če tako rečem, namreč z Juretom se do sedaj nisva poznala, ampak ko sem pa brskala v tebi, sem pa spoznala, da si zelo zanimiv človek, glasbenik. Na prvi pogled sicer s to sneno jakno zgledaš malo nevaren, ampak dejansko si pa odličen baritonist, če se ne motim, a ne? Res je. Ja, tale outfit dejansko smo mi s Kvatroperci kar začeli takole. Kavbojke pa naše majce smo dali delati takole, se lahko tudi pokaže Kvatroperci. Pa usnjena jakna in to je bilo to, tako smo začeli. Zdaj, z leti, se pa potem človek tudi malo izoblikuje, gre naprej in smo tudi kakšno obleko kupili. Za začetek bi te lepo prosila, če lahko malo poveš o vaši skupini Kvatroperci, pa malo predstaviš, kdo ste člani? Ok, Kvatroperci smo na sceni 9. leto, leta 2011 smo začeli. Mi smo bili prej pri enem mešanem pevskem zboru Odmev iz Kamnika. Tam smo Nismo se spoznali tam, naš basist Gorast je prišel tja v zbor. Po nekem tekmovanju smo dobili odličje in smo šli seveda proslaviti, enega spit za šankom in smo mrmrali za šankom, en je naročival rundo, drug je znal kitaro igrati, en besedila ni znal, sem rekel, kaj pa če bi mi začeli malo po svoje delati, tudi sami, a ne? Zdaj, dalmatinski melos nam je bil všeč in smo se spustili, naredili smo par pesmi, potem so pa se prijatelji začeli sprašovati, lej, vidi, sam vadite, nikjer vas pa ni slišati. Smo rekli, prav, pa bomo pa mi en nastopak naredili, so bili vsi navdušeni, potem smo pa začeli tudi po praznovanjih nastopati, pa smo pa rekli, ok, enkrat, dvakrat, trikrat greš, kaj pa če bi zdaj kaj zaslužili z tega, ne? Ja, treba. Mislim, fajn bi bilo, ne? Res je bilo vse nenačrtovano in smo zelo veseli, da smo lahko danes tukaj, kaj smo. Omenil si, kako ste bili vsak nekaj po svoje, malo posebni, pa eden malo besedila ni znal. To predvidevam si bil ti, namreč ptičica mi je prišepnila, da pogosto pozabljaš besedila, je to res? Ne, da pozabljam, a veste, to je tako zanimivo na odru, ko imaš toliko ljudi pred sabo, pa že mogoče študiraš naprej, kaj boš povedal, katera pesem bo naslednja, pol pa se zgodi na vsake toliko časa, ja, da sekundo preden se začne, rabiš samo, a mi, kako se že začne tle, ali pa mi Matej pa tudi Tomaš, daj prišepneta, samo prvo besedo se pol pa gre. Pol pa steče, kaj pa ostali člani, s čim pa imajo ostali, kakšne take posebnosti? Naš Samo je zelo sramežljiv. Ja, on se izogiba intervjujev, ker ima en predsodek, da bo kaj zafrknil. Tako Samo, narabaš, sprosti se, zadihi, sploh ni panike, sam govor, ker si dober, znaš lepo govoriti in to je to. In smo ravno kar prejšnji teden imeli dva intervjuva in je tudi Samo zraven govoril in je bil odličen. Super, evo. Pa v skupini imate pač nekaj mesecev, če tako rečem, oziroma od lanskega leta, novega člana Mateja. Sta kaj v sorodu, glede na to, da imate oba podoben imič? Ne, nisva nič v sorodu. Ja, smo zelo veseli, da smo dobili še enega pleškota, da nisem jaz edini v skupini. Ne, to je tak stil, vse si vidi, da imaš lase. Absolutno. Smo pa rekli, fant, se boš pa mogel urediti, ko boš pri Kvatropercih, če boš sprejet. Ampak je bil itak sprejet čez dva dni po audiciji. Je tudi brivcu najmo šel od Samota in se je uredil in je zdaj tako, kaj je. Jure, v ta studio sem te povabila tudi zato, ker ste pred nekaj dnevi izdali svojo ploščo, novo ploščo, do zdaj, ki pa je tudi hkrati prva ploščo. Tako je. Mi smo zelo ponosni na to končno. Nas so ljudje že več let sprašvali, kdaj bomo lahko kupili vaš CD. Smo rekli, zdaj zaenkrat še ne. Pač ogromno stvari za sabo potegne, tudi stroškovnih. In smo se zdaj pa odločili, ker je pa že nekaj komadov nastalo, da bomo pa to vse skupaj lepo zapakirali in predstavili naši publiki. 16 je gor, a ne? 16 pesmi je gor. Zelo težko smo zbrali, ker je nekaj pesmi tudi ostal, tudi duetov, ampak smo se mogli odločiti. Katere ste potem uvrstili na to prvo zlato ploščo, če tako rečem, namreč v vaših srcih bo zapisana zlatimi črkami, kot prva? Res je. Kot smo mi začeli, in s katero pesmijo smo se mi pokazali tudi v širni Sloveniji, je priredba pesmi Moja od Modrijanov.
To je prva na seznamu, zadnja na seznamu je pa ta, ki pa je šla tudi prejšnji teden na Valentinovo, v srečo, ko sreča je ujeta. Tako. Zelo smo veseli. Vmes je pa ene par tudi sodelovan s Čuki, z Jano Plestenjakom, z ognjenimi muzikanti, kateri je bil član tudi samo prej. Pa ene par poročnih uspešnic je tudi gor. Tako da zanimiva plata. Ne samo, tokrat omenja samo ta, da sem te že kar hotela tako poimenovati. Glavnem, Jure, jaz predlagam, da si kar pogledava ta vaš zadnji videospot. Dejva. Ko noč zapre oči in jutro ustane, želim, da si ob meni ti, da sreča se ujame. Ko besede čas topi, ljubezen ostane. Saj ko si mi dva, v oči gledava, v svet takrat obstane. Življenje z roko v roki bova šla obeta in preko vseh pasti zavidno v smih ujeta. A v srcu vem, da še takrat na stara leta bo nama lepo in pod življenja bo ljubezen le odeta. Povem ti lahko, to se zgodi samo, ko sreča je ujeta. V meni zadrhti občutek topline, ker vem, da tu ob meni si, mi greješ spomine. In če kdaj name huda si, trenutek naj mine. Vse takšne skrbi ljubezen zdrži, kot hrastje sredi zime. Življenje z roko v roki bova šla obeta in preko vseh pasti zavidno v smih ujeta. A v srcu vem, da še takrat na stara leta bo nama lepo in pod življenja bo ljubezen le odeta. Jure, zakaj ste izbrali prav ta, to pesem za videospot? Ko sreča je ujeta. Ja. Veste, kako je? To je? Ta pesem je pa nastala v sodelovanju z družino Vlašič. Urša je napisala, mislim, da besedilo, maj sin pa glasbo, če ni glih obratno, Matjaž Vlašič pa samo naš sta pa aranžirala stvar. Matic, naš nov menedžer, si je zamislil zgodbo in smo v sodelovanju z Novižel produkcijo posneli en odličen spot. Tri dni smo snemali na šestih lokacijah. Ja, se vidi Piran, pa Sočerp, a ne? Tako, pa Trst, Ljubljanski grad in pa RTC Krvavec. Pa še dober krožnik je bil na koncu, to je pa restauracija v Mengšu. Ja, super. Ja,
Zgodba je zelo zanimiva, mi smo zelo ponosni na to, pesem sporoča, mislim, pesem je vrhunska, mi smo zelo navdušeni, tako da upam, da boste tudi vi. Se tudi drugače imate v svojih pesmih pa v videospotih kar veliko te morske tematike, ne vem, pa morje, pa obala, pa plaža, pa vse je super fajn. Ja, še melodije so take. Začeli smo z dalmatinskim melosom. Uh-huh. Mi eno rdečo nit skozi potiham vlečemo, da je skozi malo morja zraven pa tega pridiha, ker se tam tudi zelo dobro počutimo. In tudi zdaj to turnejo, ki ste že začeli, a ne, imate tudi v znamenju melodij morja in sonca. Ja. Kar nekako evo, spet, tematsko. Ko smo rekli tako, eno rdečo nit vlečemo, res se dobro počutimo v tej zvrsti in z veseljem prepevamo ljudem najlepše melodije sonca in morja. Pa tudi sicer kvatroperci obožujete poletje pa morje. Kar malo nam s takimi videospoti delate gušt po teh sončnih časih. To je za nalešč. Ja, ne? Tako. Tako da, odlično. Glavnem, še če ostaneva malo pri tem videospotu, ko sreča je ujeta, zakaj je ta pesem tako posebna napram drugim novim pesmim, ki so tudi na tete novi CD-ki? Zato, ker odlično, veste, kako bom rekel, eno odlično sporočilo nosi. Treba je verjeti vase, imeti se rad in tudi v najtežjih trenutkih poiskati srečo. In ljubezen. In ljubezen. Vem, da ti si že očka, imaš partnerico. Tako je, partnerco Tino in novembra sva povila prvega sina. Maja. Tako je. Kaj pa ostali? So že našli svojo srečo v ljubezni? Absolutno, vsi imamo partnerke, naš Tomaš je tudi poročen že 3 leta. Prejšnji basist Gorast je ravno kar dobil tudi 3. otroka. Naši fantje so pa zdaj začeli delati, ker so videli, da se jaz tudi nahecam. Tako da bojo prišli tudi mlajši kvatropirčki. A je morda Gorast potem ravno zaradi družine šel iz vaše? Tako, zaradi osebnih razlogov. Mi smo imeli ogromno nastopov in skozi smo po Sloveniji. Je pa malo težko, če imaš 2 majhna otroka doma, tudi tako zraven delati, a ne? Kako pa je potem bilo z izborom novega člana? Torej, vem, da si ste Mateju rekli, da naj si uredi malo frizurco, pa kako je bilo pa dejansko? Ste iskali preko kakšnega javnega poziva, kakšnega novega člana? Kako ste prišli do Mateja? Ja, tako. Mi smo dali razpis ven in smo ga objavili na Facebooku in Instagramu. Smo naredili slikco na streh, pa črnega novega basista. Silhueta je bila narejena. Napisali smo, da iščemo novega basista. Na mail, nov, ki smo ga naredili, naj pa pošljajo svoje glasbeno udostojevanje, kaj so do zdaj počeli, koliko so stari, pa nek posnetek, da mi vidimo sploh, kako človek zgleda, kako se obnaša in kako poje. Uh-huh. Dobili smo prek 25 mailov prijav. Na koncu smo izbrali 7 ljudi. En je tako odpovedal, potem smo pa 6 ljudi povabili na audicijo. Audicija je trajala 2 dni, 3 pa 3 fante smo imeli, vsi so bili super, mi smo pa mogli še vsem biti dosti strogi in smo sestavili en kriterij, pa potem vsazga na koncu pokljukali, Matej je dobil največ procentov, smo mu povedali, tudi najdel se je zadržal pri nas na audiciji in smo odpeli še na par pesmi, ker smo se dobro tudi začutili, prvič, ko smo se videli, potem smo mu pa rekli, glej Matej, če boš sprejet, to je bilo januarja. Aprila se slišimo, do takrat boš ti naredil teh 100 komadov, ki jih imamo mi, potem bomo pa včas začeli s porokcem. No, temu ni bilo tako, mi smo ga 2 dni kasneje klicali, čez en teden smo pa že snemali nov videospot Ti si zame čokolada. Tako da je naredil, zelo je bil priden in je od 2 snidenih naredil 35 pesmi. Ja, odlično. In zdaj je z vami že zaštartal v vašo prvo turnejo. Začeli ste jo na Valentinovo, če se ne motim, oziroma takrat enkrat okrog tega datuma za ljubljencev. Tako je. 13. februarja smo imeli v Mengšu predstavitev plošče in tudi koncert z gosti. Čuki so bili z nami,
Jan Plestenjak je bil z nami in Coto, pa tudi Ana Fermej uskočila, kjer smo dve pesmi tudi z njo zapeli. 14. februarja na Valentinovo, ki je izšel naš na spot, ko srečajo Jeta, smo imeli pa tudi prvi koncert v sklopu turneje v Semiču. Razprodan koncert, mi smo bili zelo veseli, navdušeni. Mislim, da so bili tudi ljudje veseli, na koncu bile stoječe ovacije in smo dvakrat nazaj na odr prišli. Res dobra energija. Potem drugi koncert v sklopu turneje je bil pa v Dolskem, tudi razprodan. In to so neverjetni občutki, ko ljudje ploskajo, ko ostanejo, ko želijo, da prijo še na odr in potem veš, da dobro delaš. V bistvu imate kar vse koncerte enega za drugim razprodane. Imate jih sicer napovedanih še res ogromno, vse do konca sredine aprila. Tako je. Kaj pričakujete, da bodo tudi vnaprej razprodani? Mi bomo zelo veseli, če bodo razprodani. Ljudje naj si čim prej zagotovijo vstopnice. Zdaj le, pred tremi dnevi smo imeli v Laškem koncert, ki je bil tudi razprodan. Zdaj, naslednji petek, 28. februarja, pa smo v Hajdošah pri Ptuju. Potem pa lahko se pogledate tudi nadaljne koncerte na naši Facebook strani, na Instagramu in pa na naši prenovljeni spletni strani, ki jo pa Tomaš uredil pohvalno. Ampak ne nastopate pa samo v Sloveniji. Greste tudi čez mejo, tako boste, mislim, da aprila, če se ne motim, nastopali v Pliberku, torej tako v Blajburgu. Je. Tako je, v Blajburgu, v Pliberku smo aprila in se zelo že veselimo. Mi smo v Koroški Sloveniji nastopali že v Železni kapli in v Borovljah in tam nas imajo ljudje zelo radi in tudi v Slovenijo pridemo, kadar nastopamo po Gorenjskem. To si naročijo avtobus in nas pridejo pogledati in so zelo, zelo srčni ljudje. No, očitno niste zelo zaželeni le med poslušalci in gledalci in obiskovalci vaših koncertov, ampak tudi med ostalimi slovenskimi glasbeniki, namreč z ogromno temi, ki so že res uspešni, in kot so Čuki pa Jan Plestenjak, ste posneli duete, pa s Heleno Blagne ne smem pozabiti. Tako je, v Stari Konobi smo posneli duet s Heleno Blagne, tukaj je tudi Matjaž Lašič pripomogel. Mi smo zelo veseli, da smo všeč tudi uveljavljenim glasbenikom in da nas povabijo takole v sodelovanje. To je ena potrditev, da zares dobro delaš. Jure, preden nadaljujeva, pa poglejva še, kakšen je rezultat vašega sodelovanja s Čuki. Po slikah, kjer ti si na njih, srečna in mirna se zdiš. Kjer sva se lani še midva ljubila, njega za roko držiš. Če se od spominov da živit, potem je še dolgo bom na svet. Saj misel me na te gor drži, včasih me Boža včas boli, če se od spominov da živit, potem jaz še dolgo bom na svet, saj misel na strasten tvoj poljub me spravljal veselje in obup. Vsi me sprašujejo, kam si odšla, kaj naj jim rečem doma. Saj sva se lani še noro ljubila, zdaj pa si z drugim odšla. Če se od spominov da živit, potem jaz še dolgo bom na svet. Saj misel me na te gor drži, včasih me Boža včas boli. Če se od spominov da živit, potem jaz še dolgo bom na svet. Saj misel na strasten tvoj poljub me spravljal veselje in obup. Vem, da ti za me ni čisto nič mar, z njim si odšla pred oltar. Kjer sva si lani midva obljubila, večno ostaneva par. Če se od spominov da živit, potem jaz še dolgo bom na svet. Saj misel me na te gor drži, včasih me Boža včas boli. Če se od spominov da živit,
živit, potem jaz še dolgo bom na svet, saj misel na strasten tvoj poljub, me spravljal veselje in obup. Če se od spominov da živit, potem jaz še dolgo bom na svet, saj misel na strasten tvoj poljub, me spravljal veselje in obup. Saj misel na strasten tvoj poljub, me spravljal veselje in obup. Zares lepa pesem, taka, ki bo postala zagotovo zim zelena. Jure, kako pa je prišlo sploh do vašega sodelovanja s Čuki? To je tudi zelo zanimiva zgodba. V Bohinju so organizirali prireditev ob 240. pohodu, prvega pohoda na Triglav. Tam je bil organiziran koncert. Jože je poklical nas in je rekel, fantje, a imate vi kakšno tako pesem, oziroma slišal sem vas, da ste iz Heleno Blagne tudi že pel Zabučale gore, pa potem je rekel, kaj če bi mi eno odlično slovensko Tri planike odpel. No, in smo mi to posneli. Je pa rekel Jože samo tudi takrat v studiju, lej, jaz imam pa eno novo pesem, ki smo jo s prijatelji na morju poslušali, sem jo napisal kar na čevnu, ali ne vem kako. Kaj če bi mi to skup naredili? No, potem je samo to pogledal, jo nam predstavil, smo rekli, ok, malo je preveč harmonike, ker kvatropirci le nismo iz narodno zabavnih vod, kakorkoli, samo se nekaj narobe zastopil, z Jožetom in je malo bolj na pop-rock pesem naredil, na pop, na popovsko, kakorkoli, in je prišlo do tega sodelovanja. Napisali smo skupaj aranžma, Jože pa samo, posneli tudi odličen spot in mi zelo uživamo v tej pesmi, ko jo izvajamo, ker ljudje jo res zelo poznajo. Na YouTube mislim, da je že več kot 2,5 milijonov ogledov. Ogromno jih je. Jože je dober, piše. Jože je dober. No, ampak med zvezde vas je pa izstrelila pesem Modrijanov moja, ki ste po svoje aranžirali. Tako je. Kot sem že prej omenil, mi smo začeli z dalmatinskimi pesmi, potem je pa Blašva pod Modrijanov. Potem ste pa postali čistokrvni Slovenci. Tako. Rekel, zdaj sem vas pa jaz poklical, vabimo vas v oddajo Slovenski pozdrav. Ampak morate pa narediti eno slovensko pesem, ker pač ne moramo tam promovirati dalmatinskih pesmi. Mi smo z veseljem naredili priredbo Modrijanovo je moje in se tako izstrelili med širno Slovenijo. No, zelo obetajoče in obetavno je bilo pa tudi sodelovanje z Manco Špik. Z njo ste pa celo zmagali na enem izmed festivalov. Res je. Tudi zelo odlična zgodba in nam je v čast, da smo lahko bili, da sta nas Rej pa Manca povabila takrat v sodelovanje. Pesem je takrat dobila glavno nagrado publike in telefonskih klicev. Zasegli smo pa skupno drugo mesto, potem na Melodijah morja in sonca. Pred oglasjem me zanima samo še tole. Glede na to, da so ste, kvatropirci, sodelovali tako z Manco Špik kot s Heleno Blagne, katera izmed teh dveh dam je večja diva? To je zelo težko vprašanje. Obe sta zelo super punci. Mi se imamo zelo radi. Diva je absolutno Helena Blagne. Manca je pa tudi zelo odlična pevka in oseba. Jure, najlepša hvala za enkrat. Sedaj so pred nami oglasi, ampak drage gledalke, dragi gledalci, ne zamudite. Že čez nekaj trenutkov sva nazaj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni v drugem delu oddaje Iz oči v oči, v kateri nocoj gostim Jureta Jakliča iz skupine Kvatropirci. Jure, to vaše ime zelo dobro zveni, ampak včasih mora pa človek kar malo pomisliti, a ste kvatropirci, a ste kvartopirci, iz kje vaše ime in pa zakaj ste se poigravali s to italijansko besedo kvatro? Ja, beseda kvatropirci je nastala v bistvu od enega kolega od našega Tomaža. Mi smo ene 10 imen si izmislili, noben nam ni bil všeč, preden smo začeli. Potem je pa kolega Tomaža rekel, lejte, vi ste štirje,
pa rad spijete tudi kakšno pivo. Pa bodite kvatro pirci. Kvatro stok smo štirje, pirci pa zato, ker je pač pivo v igri, a ne? Ampak zdaj ga je vedno manj, kolikor sem slišala. Ja, seveda, ogromno nastopov, ne moreš po vsakmu nastopu toliko pit, tako da smo bolj na vodi. Je pa res, da je naš Tomaš opustil pivo, pa zdaj tudi kaj drugega spije. Mi, Matej samo pa jaz pa še vedno ustrajamo pri pivu. No, ampak ali boste ustrajali tudi na teh festivalih, ki se jih udeležujete? Torej, dvakrat se zmagali na Melodijah morja in sonca, a ne? Ja, nismo zmagali, ampak smo zasegli skupno drugo mesto. Je pa res, da smo prvi z Manco dosegli oziroma dobili glavno nagrado občinstva, zdaj pa glavno nagrado strokovne žirije za najboljšo izvedbo pri pesmi Veter je vel, katero smo predstavili v letu 2018. In letos se nameravate udeležiti tudi katerega izmed festivalov? Ste se kam prijavili? Ne, letos ne, ker imamo pred sabo eno zelo lepo turnejo. Mogoče, če bo vse po sreči, če bo lepo razprodana, jo bomo nadaljevali tudi v jeseni. Za drugo leto pa mogoče pride tudi kakšen festival. Zanimivo mi je bilo, kako prefinjeno, elegantno in pa z domišljijo vabite v bistvu svoje oboževalce, da pridejo na turnejo, na katerega izmed koncerta. Tako sem videla celo, da ponujate v bistvu v neki nagradni igri zaston dve vstopnici, če razkrijem, in pridete osebno domov jih dostaviti. Tako je. Ju dostaviti. To je tudi en poseben način, kako ljudi privabiti in mi se z veseljem oglasimo pri tistem, ki bo dobil te vstopnici. Drugače pa znate idealno komunicirati tudi svojo publiko, znate marsikaj sočnega, zanimivega povedati. A lahko še mi zvemo kaj tega sočnega, kakšno anekdoto? Ja, ja, teh anekdot je kar nekaj, jaz se sicer ne spomnim vseh. Je pa najboljše, da pridete tudi vi na naš koncert pogledati, pa boste tam slišali kakšno anekdoto. No, ampak eno bi pa vse en slišala. Kaj se vam je tako najbolj, ne vem, smešnega zgodilo ali pa bizarnega, ne vem. Okay. Zdaj, na zadnje, kar je bilo, smo upeli prvo poroko letos v januarju in smo poslali naročniku repertoar, ki je uštevilčen. Oni so izbrali samo številke, ne pa naslovo v pesmi. Mi smo v tem obdobju spremenili in dodali pesmi, se je številčnica zamaknila. Na koncu je prišlo do tega, da je bil silvestrski poljub na seznamu. Nam se je malo čuden zdel, sicer smo enkrat ga že odpeli, ker je pač se upadal, zdaj nam pa nekaj ni šlo in mi drugo pesem zapojamo, ki ni bila več iz seznama in nas pogleda nevesta, tole pa ne bo, ok, dajmo pustiti, smo odpeli do konca, pa je pa še ena prišla, ki ni bila točna po izboru, pa je pa priča prišla do nas, katero imate pa vi naslednjo, smo rekli poljub silvestrski. Ne, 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 katero pa? Ja, Do nebes in nazaj, našo avtorsko, a ne? No, potem smo zapeli Do nebes nazaj in se je vse lepo končalo, potem smo pa še tisti dve pesmi zapeli, ki smo jih zafrknili iz seznama. Tako da se vse na koncu dobro išlo. Številke zagodajo, ampak na koncu je potem vse v redu. Sicer pa imate, predvidevam, večinoma ženske oboževalke. Ja, če pogledamo statistiko, je tam kar po procentih 70-30 za dame. Zato, ker so vaše skladbe veliko krat namenjene prav nežnejšemu spolu. Tako je, najlažje je govoriti o ljubezni, oziroma v bistvu sem narobe povedal, najtežje je pa zelo lepo, ko to svoje čustva napišeš na papir in potem oglasbiš in lepo zapakiraš. Potem pa kot tropeci še to izvedemo. Jure, poglejva še vaš spot Deklica, pa potem rečeva še kakšno o njem. Zmenjeno. O ljubezni pesem sliši se kot star refren. In še eno tako zgodbo naj ti jaz povem, ker o tebi še nobena ni napisana. Ti prijazna moja lepa rožica, veš, le zate tole melodijo bom zapel. Božal tvoja lička in za roko te prijel. Kot da ti ljubezen bijem iz oči, v sebi čutim žal pomlad.
klica, tudi klica, tako te rad imam, da življenje te ne rani, za te sem na svet poslan. Ti klica, tudi klica, jaz lepše ne poznam. Moj dehtiči cvet, moj kraj najlepših sanj. Zaljubljen sem v tvoje kuštrave lase. Ko zadišiš mi kot med češnjami pomladni dan, vznesen do solz na lice ti položim dlan. Deklica, deklica, tako te rad imam, življenje te ne rani, za te sem na svet poslan. Deklica, deklica, jaz lepše ne poznam. Moj dehtiči cvet, moj kraj najlepših sanj. Moj dehtiči cvet, moj kraj najlepših sanj. Jure, kako pa vam je padla na misel ena taka lepa skladba o deklici? Naš Matic, novi menedžer, je kriv za to. Rekel je, fantje, res je bil priden, mi smo ga ob koncu leta 2019 sprejeli in ni počival, že takoj nas je začel priganjati. Je rekel, fantje, dobro delate, dajmo kar tako naprej s tako vnemo. Jaz imam še en predlog za vas, ker tudi na porokah zelo dobro nastopate. Dajmo narediti eno pesem, ki je mogoče že malo pozabljena od ansambla Ajda, Deklica. Aha. No in je spet naš Samo naredil priredbo. In vidimo, da je ljudem zelo všeč. Tako da jo bomo tudi z veseljem izvajali na porokah. Res je, zelo je lepa, čudovita. Kaj pa drugače, celo zasledila sem, da ste podpisani pod aktualno himno Odbojkarske zveze, če se ne motim, oziroma ja, Odbojkarske zveze Slovenije. Tako je, fantje so bili vrhunski lansko leto, nam je v čast, da so sprejeli našo pesem. Res je dober dan, ki smo jo pa naredili, oziroma nas je povabil Jan Plestenjak in Coto v sodelovanje. Pa bi rekli, da je ta pesem trenutno vrhunec vaše karijere in vašega ustvarjanja. Veste, kako je? Vrhunec, jaz upam, da bo, ko sreča je ujeta, oziroma vsaka pesem od nas je en poseben vrhunec. Prva je absolutno moja, druga je pesem, s katero smo z Manco Špik dobili odlično nagrado, tretja je, če se od spominov da živeti, zdaj ne nazadnje pa res je dober dan, se zelo dobro vrti in ljudje jo že poznajo, ko jo tudi mi izvajamo po koncertih. No, zagotovo je eden izmed teh vaših vrhov glasbene karijere tudi v tem, ne samo, da imate razprodano trenutno turnejo, torej kamorkoli pridete, se karte nemudoma razprodajo, ampak tudi, ko ste nastopali pred tem z Janom Plestenjakom na dveh koncertih, je bilo prav tako razprodano. Res je. Ko smo naredili mi pesem Res je dober dan, je Jan rekel, kaj pa, če bi mi moje pesmi malo drugače zapakirali. Poslal nam je seznam pesmi, Tomaž in Samo sta naredila odlične aranžmaje, mi smo šli to Janu predstaviti, se je strinjal, rekel, to je super, malo drugače bomo zapakirali zgodbo akustično, še štirimi pevci zraven in smo razprodali dva koncerta v Galusovi dvorani 20. in 25. decembra. En koncert, ki je pa tudi že razprodan z Janom, nas pa čaka 7. marca v SNG Maribor. Aha, torej še nadaljujete tudi to pot. Tako je.
Sicer pa malo smo že izvedeli o vaših članih, kvatropircev, ampak kdo vse so člani oziroma s čim se ukvarjate, ko niste na odru? Takrat se pišejo pesmi, naš Tomaš tudi prevaja in sinhronizira risanke, oblikuje za kvatropirce. Naš Matej je zaposlen na Inštitutu Jožefa Štefana, je zelo priden fant. Samo pa je, mislim, da je, kaj že, serviser medicinskih aparatov. Aha, ampak tudi ti imaš zelo pomembno delo. Sem si prišel s pozivnikom. Ja, jaz sem gasilec, ne poklicni, ampak prostovoljni, bolničar. Rad pomagam. Vidiš tudi kakšne grozljive stvari takole na prometnih nesrečah, ampak pustimo to. Jaz sem pa do zdaj 8 let delal v enem odličnem poklicu. Jaz sem bil vzgojitelj. Začel sem v Trzinu, potem sem bil na zavodu za gluhe, nazadnje pa v Mengšu. Je pa do tega prišlo zdaj, da sem jaz zapustil to službo, ker je ogromno dela pri kvatropircih. Tako da sem zdaj 100% kvatropirec. Torej imate z Jernem Tozonom iz Čukov kar veliko skupnega, podobno zgodbo. A pa je to tako normalno, da moški, ki so vzgojitelji, tudi radi pojejo? Je to kakšen vaš poseben tak pristop do otrok? Jaz lahko rečem, da imam poseben, kako se že temu reče? Pristop? Pristop do otrok. Sem zelo strog in dosleden. In želim in pričakujem to tudi od otroka, ker mu bo to pomagalo v življenju. Red in disciplina sta zelo pomembna in takrat, ko otrok to dobi, se počuti tudi varnega. Res je, ker v bistvu noben uspeh ne pride čez noč oziroma zelo redko, če pa delaš in se držiš svojega načrta, pa se to uresniči. A ste tudi sicer kvatropirci tako zelo zagreti pa resni delavni? Imate en tak sistematičen odnos do tega dela? Ne, smo kar tako, kako bi temu rekel. En skrbi za glasbo, drug pa za red. In ko to združiš, potem pridajo takele pesmi. Odlično. Kaj pa počnete v zasebnem življenju, s hobi, ne vem, greste radi ven, hodite na okrog, ali ste takrat radi doma, ker že tako ali tako zaradi vatropircev ves čas hodite po Sloveniji? Zelo malo smo doma, ogromno nastopamo, kadar pa smo doma, smo s svojim družinam, s svojimi partnerji. Dejansko, ko smo pa frej 14 dni kolektivnega dopusta, si povzamo vsazga julija in takrat gremo potem na morje in uživamo. In takrat se tudi potem med sabo ne slište, se imate dovolj za tistih 14 dni? Veste, kako je? Zelo zanimivo vprašanje. Prav letos gremo skupaj na dopust. A res? Ja, po vseh teh 200 nastopih na leto smo se odločili, da gremo pa skupaj na dopust, da bojo tudi naše drage zraven. Zato, da imamo pa en let spet mir, ker se ni treba skupaj dobivati, ker imamo mi toliko dela. Pa da verjetno malo drugi pojokcajo, če tako rečem, kako jim je hudo, ker vas ni doma, pa morajo same skrbeti, če da za družino, mehne otročke. Imajo skupno skupino na Viberu ali na Messengerju in se tudi med sabo so zelo dobre prijateljce, pa se tudi takole včasih malo pogovorijo, kako je kaj. A pa vas tako se zanima, kaj tam not piše? Ne, nič. Imamo mi toliko svojega dela, da so pa v redu punce. Verjamem. A pa imate za leto še kakšne take odmevne načrte? Torej, leto ste začeli več kot uspešno, prva plošča, turneja, v glavnem dogaja vam? Ja, absolutno so v planu tudi nove pesmi. Ne bo jih toliko kot lansko leto. Lansko leto smo bili zelo, zelo pridni. Letos je pač nastopila turneja in izdaja plošče. Vsaj dve pesmi pa še izideta. Mogoče tudi kakšno glasbeno sodelovanje. Pa ogromno imate tudi videospotov. Dejansko z vsako bolj odmevno pesem naredite še videospot. Tudi to načrtujete. Ja, videospot je kar must be danes, če lahko temu tako rečem, da ljudem predstaviš tudi zgodbo. Zdaj na radiju ti lahko slišiš pesem, je pa fajn in tudi dobra promocija, da posnamaš še videospot in ga potem pokažeš ljudem. Ampak sami pa večinoma v teh videospotih nastopate samo v vlogi pevcev, ne pa igralcev. Tako je. Nismo se še podali v igralske vode, zato vedno najamamo odlične igralce. In mogoče se pa kdaj preizkusimo tudi v tej vlogi. Mogoče. Za konec bi te, Jure, prosila še za kakšno sporočilo za naše gledalke in pa gledalce. Ja, iz oči, radi se imejte in ljubezen širite vse povsod.
Pa na kakšen koncert, a ne? Absolutno, pridite na koncerte kot Rapirce. Jure, najlepša hvala za obisk v studiju in pa ogromno uspehov še naprej in pa seveda pozdrav vsem kot Rapircem. Hvala vam za povabilo. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej in lep preostanek večera želim.